Praznovanja v sodobnih prostorih v industrijski coni v Trebnjem, kjer poslujejo zadnjih 13 let, so se udeležili poslovni partnerji, kupci, prijatelji. Podjetje je šlo skozi različne faze razvoja. Vse od začetka so zvesti Renaultu, od leta 2007 pa so pridobili tudi koncesijo za prodajo vozil Dacia. Leta 1989, ko sem podpisal prvo pogodbo in z odprtjem avtosalona leta 1991 pa do danes, smo prodali preko 6200 vozil. Kar pa je še pomembnejše, v bazi imajo 6800 lojalnih kupcev, ki se redno vračajo, še dodaja. Trenutno imajo 17 zaposlenih, dva od njih sta bila deležna posebne zahvale, saj sta v podjetju od začetka. Odnosi krasni, začetki težki, z urodji, z avtomobili, s poznavanjem tega trenda avtobranže. Direktor poudarja, da se je v 30-ih letih avtomobilska industrija strahovito razvila, pa tudi navade kupcev so se precej spremenile. Avtomobili so dosti kakovostnejši, se danes delajo vozila 200, 300, 400 tisoč kilometrov, včasih je bilo to trikrat manj, včasih so se vozila bistveno hitreje kvarila. Vse od ustanovitve sodelujejo s šolskim centrom Novo mesto. So izobrazili preko 90 vajencev, ki so pridobili svojo izobrazbo, nekateri so še danes pri nas. So tudi družbeno odgovorno podjetje, ob jubileju so tako vrtcu Mavrica za vse otroke podarili 1000 kresničk. Avtocenter Volk je član skupine GVS. Ustanovitelj Matija Bradač je Tomažu Volku ob okroglem jubileju podjetja podaril umetniško sliko delo novomeškega slikarja Jožeta Kotarja.